Travo, moje ime je Nina, sem inženirka po izobrazbi in po karakterju, ampak po duši sem pa sigurno vsestranska oseba s širokim spektrom interesov. Kaj vas je navdihnilo za inženirski poklic? V bistvu je ta odločitev prišla čist po naključju, ker sem bila dolga leta prepričana, da bom postala zdravnica, da bom kirurg. Potem sem pa razmišljala, kaj bi lahko s to izobrazbo še kaj drugega počela v življenju in sem prišla do medicinske opreme. Na kar sem ugotovila, da lahko medicinsko opremo delam tudi kot elektroinženir. In potem, ko je prišel čas obiska raznih fakultet in informativnih dnevov, ko sem stopila na elektrofaks, sem se takoj počutila kot doma in sem vedela, da je to prava odločitev zame. Po drugi strani pa tudi prihajam iz družine strojnikov, tako da mogoče imam inženirstvo v krvi že od malega. Kakšni so današnji rezultati vašega dela? Ja. Od trenutne službe, ki jo upravljam, se lahko peljete mimo vsakega gospodinstva in vidite noter ugrajene iskrajime koštevce. In tisti, no, ki se bodo ugrajevali zdaj v naslednjih letih, so tisti, ki bodo moji. Čudovito. Kaj vam pomeni nominacija za inženirko leta? Kot prvo ne najprej pohvalim idejo za ta izbor. Se mi zdi super, da se spodbuja inženirke. In kot drugo se mi pa zdi neka potrditev, da rinam v pravo smer, da delam že zdaj nekaj dobrega. Ker rada navdušujem vse ljudi nad inženirstvom in jim predstavljam, da smo inženirji tisti, ki ustvarjamo boljši svet in ustvarjamo tehnologije, brez katerih si ljudje danes sploh ne predstavljajo več življenja. Kaj pa v vaših očeh naredi dobrega inženirja oziroma inženirko? Predvsem se mi zdi, da moraš imeti zanimanje za tehniko, da ti mora biti reševanje raznih izzivov tako v veselje, da moraš vsak težiti k temu, da vsakemu problemu prideš do dna, pa tudi, da imaš to voljo do konstantnega učenja in do odkrivanja novih stvari. Kako pa sicer gledate na vlogo žensk v inženirskih poklicih? Se mi zdi, da prenesemo eno čist drugačno perspektivo, drugačen pogled na reševanje problemov, pa tudi dinamiko med same te fante. Glih včeraj sem vprašala moje sodelavce, kako oni vidijo inženirke in so rekli, da so nas veseli in da si nas želijo še več. Kako ste se vklopila v trenutno delovno okolje? Kaj vam predstavlja največji izziv v poslu? Tako bi razdelila moje izzive na dva dela. Prvo so osebni izzivi, s katerimi se res soočam na vsakodnevni ravni, drugo so pa poslovni izzivi. In osebni izzivi so, recimo, če vam povem eno anekdoto. Pridem na sestanek, kjer so sami fantje, se pogovarjajo, diskutiramo o eni temi, na kar rečejo, fantje, takole bomo naredili. Pa se mi zdi, ok, to se mene ne tiče. Ampak drugače pa kdaj res težko, ker se moraš bistveno bolj dokazati med fanti, več moraš znati in tudi, da dobiš besedo in priložnost, da se pokažeš, je kdaj kar velik izziv. Po drugi strani pa so tukaj poslovni izzivi, ki se srečujem z njimi vsak dan, je pa kako slediti novim trendom, kako graditi prave kompetence in kako biti vedno najboljši na trgu. Ampak mislim, da so to izzivi, s katerimi se ljudje soočajo v vsaki industriji. Kakšni pa so vaši načrti glede karierne prihodnosti? Začela sem kot produktni vodja, kot projektni vodja. Nekaj let sem preživela v prodaji, zdaj pa spet delam kot produktni vodja. In se mi zdi, da je to pozicija, ki mi najbolj ustreza. Rada predstavljam nove izdelke, se pogovarjam s kupci, razmišljam o prihodnosti in o tem, kakšne produkte, izdelke in rešitve moramo načrtvati, da bodo najbolj služile svojemu namenu. In svojo prihodno kariero vidim nekje v business developmentu z težkim poudarkom, z velikim poudarkom na tehnični stroki. Kako blizu pa vam je sam razvoj? Kako rada sama tinkering? Moje delovno mesto sicer ne zahteva strogega razvoja, ampak se rada vključujem v te aktivnosti, rada kakšno stvar primam v roke in tudi trenutno, ko sem produktni vodja za pametni števec, ga rada primam, pošraufam, probam kakšno funkcijo in se malo igram z njemu, tako da dobim občutek, kako res moj produkt deluje. In mi take stvari ne povzročajo težav. Čudovito. Ste tudi med mlajšimi kandidatkami na izboru za inženirko leta. Kakšno težo dajete izkušnjam? Mislim, da so izkušnje in kilometrina zelo pomembne, ampak še bolj pomembno je pa to, da si se pripravljen učiti vsak dan in da si odprt za novosti. V vaši relativno kratki karieri ste zamenjala že več okolij. Je to skladno s pristopom, ki ga pripisujemo milenicem, ali gre iskati razloge drugje? Mislim, da to ne gre za pripisati milenicom, ampak je bolj prišlo po spletu na ključi, pa tudi to, da sem si želela graditi kompetence in pridobivati znanja na različnih področjih. Moram pa reči, da sem že od začetka se gibljam v energetiki, na področju pametnih omrežij in da se mi zdi, da samo zbiram znanja z različnih koščkov te velike sestavljanke. Tako da mi vsa znanja, ki sem jih pridobila do zdaj, pridajo prav in lahko bolj celostno gledam na industrijo in zaradi tega oblikujem boljše rešitve. V redu. Kaj bi oziroma bo Nina rada počela čez 10 let?
Definitivno se čez 10 let še vedno vidim v energetiki, ker se bo na tem področju zagotovo zgodilo veliko in bi rada to prihodnost soustvarjala. Čudovito. Zakaj boste prav vi inženirka leta 2018? V tem nazivu vidim veliko priložnost, odgovornost in poslanstvo, da mladim dekletom razložim, kako je biti inženir cool, da bi razbila ta stereotip, da biti inženir ni samo, da si nek geek z očali in masnimi lasmi, ki sedi v laboratoriju in nekje razvija, ampak da ti inženirska znanja dajo en širok spekter priložnosti in kakšno smer lahko razvija svojo kariero. In se želim, da, ko pomislim nazaj, se želim, da bi meni kot mladi punci nekdo razložil, kakšna pestra karijera je pred mano, če se odločim za inženirski poklic. Čudovito. Nina, najlepša hvala za vaš čas, vaše odgovore in obilo uspeha še naprej. Hvala.